Društvo upokojencev Leskovec Stari Lok je eno izmed najbolj dejavnih v občini Slovenska Bistrica. Več o njihovih dejavnostih nam je povedala Alenka Narobe, predsednica društva. Vaše društvo je zagotovo eno izmed najbolj dejavnih v občini Slovenska Bistrica. Torej, kako ste organizirani in katere dejavnosti izvajate? Mislim, da to res kar drži. Ne? Naše društvo šteje tam okrog 150 članov in v okviru našega društva imamo 4 sekcije, in sicer sekcija rokodelk. Te delujejo vsak torek ob 9. v naših prostorih. Potem je sekcija pikadistov in keglačov. Z njimi smo začeli pred kratkim in zaenkrat obratujejo oziroma delujejo vsak torek in petek ob 17. uri. Potem so pa tukaj še naši pohodniki, ki so tudi zaenkrat najbolj številčni. Oni pa delujejo vsako zadnjo sredo v mesecu oziroma v tej korona situaciji smo se tudi malo prilagajali sami situaciji in vremenskim pogojem. Drugače smo se pa odločili v tej COVID situaciji, da z našimi vsemi člani oziroma določenimi odplešemo ples Jeruzalema kot v podporo tej COVID situaciji, da čim prej mine in da vrne naše življenje nazaj v tiste stalne tirnice, kot smo bili navajeni. Jerusalema, y cayala mi, y lo no lo sé, amenami, tu mamishilana, Jerusalema, y cayala mi. Y lo no lo sé.